Vse skupaj se je začelo leta 1989 v domači delavnici, danes pa imajo dve poslovalnici, v katerih je skupaj okrog 50 zaposlenih. Kljub se splošni gospodarski krizi v zadnjih letih, ki se odraža tudi v njihovem podjetju, poslujejo dobro. Probamo se boriti, ne? Delamo na izjemno zadovoljstvo strank, ker naš moto je, če stranka je izjemno zadovoljna, se bo vrnila nazaj. Trenutno v Trebnjem gradijo nov salon, v Novem mestu pa si želijo stavbo prenoviti.